ker v hiši manjka moško-ženski pari, se je Big Brother odločil, da jih med seboj pomeša. Da od danes obstaja par Zajc in Nina. Tomaš, tebi pa pripada Zajca. In obratno. Dragi! Tam jaz se med spanjem ne objemam, tako delo je, sorry. Prijatelj, vse ostane, jaz se pa. Se jaz starje nisem objemala, danes po noči objemala. Zdaj se meni, lej, jaz ne maram tega. Sem po ene strani kar srečen, da sem dubil žensko od sebe. Sam posla ostan. Mojim letom malo bolj primerno. Daj pa na kjer pojsa, čak. Včeraj si rekel točno to, je rekel, jaz bi bolj želel Darijo, ker je edina mojim letom primer, da tu imaš zvaj. Kaj si se to hodil povejati? Jaz se drugače starejšim ženskam bolj zastopam, a nekaj bi...